Živ, danes sem pa tlele pri mehanizaciji Sraka. V Renkovcah imamo prezentacijo oziroma demonstracijo trosilnikov za umetni gnojil Bogbejl. Je pa kar taka zimska kulisa že, sneg, mraz, vse je. Bogbejl je danska firma, takole modro, parmenkasto farbo imajo, so pa specializirani prav sam za tele štepalce, to se pravi, da imajo en produkt, vse narejen na danskem, laufa pa že od leta 34. Če je kakšen specialist za štepalce, so to sigurno on. In mislim, da je tudi Bogbejl, sama firma poznana že po res kvalitetnih štepalcah, pa po novitetah, pa takih zadevah. Mislim, da so tudi prvo naredili štepalca na vago, pa pač grejo z razvojem naprej. Terajo 365 dni na let, samo štepalno tehniko. Not imajo še fedna čaj, pa kuhančka, da lahko je mraz. Tako da sem se enega že prislužil. Tam zunaj imamo L15 v širini nasipnice 2,10 m. Tisti je sicer mišljen bolj za uporabo z hidravličnim krmiljenjem ali po uporabo v vinogradništvu, sadjarstvu ali pa v kakšnem hmeljarstvu. Sicer ne ta varianta, ampak ena ožja varianta, tisto je 1,25 m širino nasipnice, da lahko pride potem še za kakšnim specialnim traktorjem. Takole pa nam zgleda, tele zaščitna mreža, tale stožec zaščiten, zato da ni preveč pritiskan na mašav, tele pa tak ekscentričen mašav, kameša, zato da skozi dozira dol na diske material. Je pa to osnoven model, brez poviškov, brez carade, pol pa opcija še pač dvigati. Dva poviška se da gor še v kam. Mislim, da je maksimalna nosilnost tono 600. Tele je lajtenga, ki gre na tole ručico, za odpirati lopute poj noter. To se pravi, se na hidravliko odpira, koliko bi rad doziral. Ni nobene take avtomatke not. Naslednja linija je potem L-linijo 20 plus, pomeni, da je širina nasipnice še vedno 2,10 m, pa se lahko nadgradi do 2000 kg. 1600 kg je možno pri L15, 2000 kg je pri L20. Ta trosilec, ki je tukaj notri brez vage, brez tehnice, deluje na principu z pomočjo računalnika ZURF, kar pomeni, da on dozira gnojilo na vozno hitrost. Pomeni, če se vozite 10 km, raztrosi 300 kg, pa če se vozite 8 km 300 kg. Lahko ga povežemo z navigacijo, da ga potem krmili navigacijo oziroma preko satelitov dobivate hitrost, pa tudi širino razmeta in potem on temu primerno dozira, da nekako sekcijsko pripira. Podrazumevamo sekcijsko pripiranje pri škropilnici, kjer ti lahko doziraš, kjer so šobe šobo po šobo, pri trosilcu to tako ni enostavno. Je pač nek približek, da se nekako koti spremenijo, s tem, da Bogbejl ima edini dvostransko funkcionalne lopotice, kar pomeni, da so po eni strani za široko razmetanje ali po drugi strani za razmetanje do meje oziroma od meje. Serijsko je lahko do meje ročno pri L20 ali elektronsko krmiljeno, pa potem še obstaja varianta, da se krmili tudi raztros od meje. To pomeni, da se vozite s enim kolesom po meji, pa trosite v notranjost parcele. To se pravi, z enim klikam na računalniku ti tole loputko dol spasti, pa ta desen disk zapre, oziroma dozator zapre, disk se še vse glih vrti. Tale lupuca je šla zele gor, prejšla pa dol, kaj mu za obmej. Zato, da zunga diska nameče preveč ke. Načeloma, če greš obmej, pa je to tros takole nek do kolesa. Tole zdaj je bila dodatna oprema, serijsko je pa takole. Pa še druga opcija za obmej pa je, da se diske vrtejo v to smer. In se tudi vidi, kako so lopatke narejene. Tam, kde fez delač vrže. Če pa češ obmej, kaj limiter, se pa s tole ročko zasuče smer vrtena in se diski začnejo vrteti na ven. To se pravi v to smer. In je tudi lopatica tako narejena, da ne meče delač, ampak da hitro dol vrže. To se pravi, za obmeji to. In tudi desne pa leve lopatke so različne, kakor se tle vidi. V katero okoli stran bo ta vrtu, bo delač metal. Na ta desni strani pa tle zaokrožen za obmej. Ne vem, kako naj to povem, ampak bolj po domače že skoraj ne morem. Kaj še rečem, da so diske pri L15 seriji mal v konus. Takele lopace so pa tudi sam pri L15 seriji. Poj pri večjih modelah so drugačne, sem pokazal, da la vsak cajt. Potem naslednjo verzijo je z vago, vse enake lastnosti, se pravi 2000 kg. Tukaj je nekako mišljeno 3 poviški, plus osnovo je 700 litrov, pa 450 je sok povišek. Zunaj imamo tega L35V, plus nasipnica pomeni, da je 2,90 m širine, pa nosilnosti do 3,5 tone.
Pri večjih modelih so pa poj diske ravne, tudi lopace so čist druge, ampak so vse glih v obe smeri delujoče. Spodaj sta tudi poj dva primera iz meta, tega gnojila čez lopace. So pa diske iz inoxa, lopace pa iz manganovega jekla. Za različne širine se poj uporabljajo tudi različne lopace. Sama delovna širina raztrosa je tudi pomembna od drop pointa oziroma kam na disk pade gnojil in zato je važno, da tele vratca pravilen pa točen odpirajo. Če pogledamo tale mašav, kako je narejen. Tale mašav je iz ekscentra, to se pravi ni na direkt vpet gor. To pomeni, da pa je tudi masa gnojila, to se skupaj vrti pa poganja zato, da je na drobi granulata oziroma tistih granul. Zato, ker če je zdrobljen, pa dol pade pa se preši, na vrše, tako kot more. Druga reč je pa tudi, kako pade gnojil na disk, to je ful pomembno in zato so diske dosti dvignjen, pa da natančno dol leti. Zato, ker vse vemo, da tahale na filet z gnojilom so že kar pare. Proizvajalec daje vedno v osnovi že olje, liter olja zraven, da se trosilec pred uporabo na olji in tudi priporočljivo je, da se po vsakem pranju spet konzervira trosilec. To je tudi sicer recept za dolgo življenjsko dobo. Lopotice na teh vseh trosilcih so iz manganovega jekla, pomeni niso iz največje pločevine, ampak so iz manganovega jekla, kar je proti obrabi dosti bolj odporno. Tlej tudi en prikaz, kako se poj na konc trosilca sprazne, tiska še not ustane. Ene par premikov pa je. Pogvale je v oktobru praznoval 90. letnico obstoja. Gre za danskega proizvajalca, ki izdeluje samo trosilce za mineralna gnojila. To je trosilec z najlepšim raztrosom in z najmanj rjavenja ob nekem normalnem odnosu stranke do svoje lastnine. Imajo patentiran 7-korakovni postopek čiščenja. V 7 korakih očiščijo s krtačami, s kemikalijami in potem pripravijo sam artikel za barvanje. Vse robove na trosilce zaokrožijo tudi z dvostopinjskim radiusom, zato da je res barva drži posod, koliko se zahrede, posod ta prava debelina, da jo ne utrga. Pozicija lopatic je vedno na enem mestu. Nikoli jih ne prestavljate, da bi novo pozicijo iskali. Obrati naj bi vedno bili pri normalnem trošenju 540, reducirate jih pa potem pri mejnem trošenju, glede na delovno širino in na samo količino gnojila. Ste zdaj videli, je Klemen odprl luči, tu so usmerjevalne šobe za pranje, kar pomeni, da nastavite pištolo na to pralno mesto, pa ga potem usmerite curek v vsa mesta, kjer dejansko ne prideš s pištolo čar. Tlej pa še tale skala. Tale ta modr cahar kaže, koliko je dejansko odprta not loputa. Tlej tale omejevalc, številke, faktorji, to se iz knjige ven prebere, pa se pa nastav. Glede na kakšen granulat je not naložen. Se pogleda pa, da se pravilno nastav, da je poj kilaža, pa se štima na hektar. Vaser vage, tlele je ena, pa tle je ena. Stole se poj nastavlja, koliko recimo štapavc visi, če to je na nul. Do 15 metrov delovne širine je načeloma zmer na nul. Pri večjih delovnih širinah se pa to poj prilagaja. Recimo pri 18 metrih se za 2 stopinje prestav. Spredi pa Magnum, 340, kaj se ga, vaj petarda. Tele je prekisu busa povezan, štapavc zadaj, je Bogbojlov program naložen. In v bistvu njemu se samo tu piše, koliko na hektar se hoče potrositi, pa delovno širino in poj sam preračunava. Tudi ko greš hiter, to hiter poj zadaj odpira, lahko se naštela, da je kogarkoli greš hiter, da je skozi isto odprt, lahko pa tako, da se je s hitrostjo spremenila, da bolj leti, da je enakomerno na hektar potrošen. Pa je tako opcija GPS-a, kogar sem zastopil, je ta Bogbojl svoj tak na avtomatko narejen, da uporabniku ni treba preveč razmišljati, pa preveč štelati. Zato ker te reči so drugače kar delikatne in štapavca in gnojil je drag, tako da se nekaj da zašpilati. Tale zadaj upremljen tudi seveda z vago, da vse vaga pa da kalibrira, koliko velik je zrne oziroma granulat. Ni treba nič mehansko meriti kilažo, pa koliko mora biti odprt, zato ker ima zadaj vakco in vse in to kalibrira avtomatsko.
Če trosilc nima te avtomatke, se poj lahko tudi takole na roke premer. V glavnem treba je ugotoviti tole pretočnost, zato da je poj spet itak kile štimajo, da je prava kilaža po hektare potrosena, pa da je natančna. To je itak bistvo štepalca. Kalibracija je pa zato pomembna, ker je vas gnoj malo različen, a ne? Odvisen od zrna, kakšna je poj pretočnost, kakšen je tale granulat. Ali je velik, ali majhen, hiter teče, karkoli. Tlej pa še en prikaz njihovega inteligentnega sistema. Ne glede na to, kakšen je teren, a visi ali ruka, v glavnem on skozi not preračunava, zato da je vaga ne nagaja. To je isto, kada če vago v rokah nosil, pa se skozi neki honil sem, pa ke kilaža skozi druga kazava. Sto se pa pojetlele nekak s telem programom iz nič, no, se ne vem, kako bo drugače povedal, ampak se jih grafika kar dosti pove. Na hit povedan, vočijo biti natančna. Evo, tle še kaže, da je štepalc rab brzino, kilažo, koliko ima not, koliko bo raztrosil na hektar, pa to pretočnost, pa s telem inteligencam to nekako uravnava, da je res, da je tako pognojen, da v fejs rasva. Tako bom rekel. Poj pa opcija še z GPS-om pa z dodatnim kartam, da ti recimo trosilc trosi tam, kjer je treba več potrositi, več potrosi tam, kjer je treba manj potrosi, v glavnem odpira čist sekcijsko. To je potrebna poj analiza zemlje, da se vidi, kva zemlja rab, oziroma kje bolj, kje pa manj. V temo pa kdaj drugačno, to je pa poj že next level. Tale preklicu busa, pa so pa še različne terminale. Spet ima odvisno, kakšen je traktor. A ima GPS, a imaš GPS naknadno gor dan, pa da se malo skupaj poveže. Pa imaš opcijo tudi prek tablice pa GPS, prek aplikacije, da ti odpira, ti si ni toliko natančna, tako da ja. Drugač pa mi Bogbale izhaja iz enega mesta, na Danskem. Drugač se bolj praviloma reče Bogbale, ne Bogbale. To se pravi, to je ena danska vas. Pa tako je, no, za poudariti pri teh zadevah je itak najbolj antikorozijska zaščita, to se pravi, res poštrihan tipi top. Ta druga reč, ki je za poudariti, je pa kvaliteta trošenja, pa natančnost, a ne? More nekako logično biti, če tam majstre sam tole študirajo, pa sam to divajo. Pa morajo že malo znati, tako. Morbit kot ena zanimivost, razvil se tudi ta največji nošen štepalc na svet, M60V, 6 ton je nosilnost, 5500 litrov je not kubikaža. Je pa fora tega, da je to za velike traktorje, pa da je še vse glih snojke pa vožen trosilc. No, tle še en prikaz njihove testne hale, ki imajo 2D testirane pa 3D testirane njihovih štepalcev oziroma produktov. Pa to, ne vem sploh, kva vse devajo, ampak merijo, gledajo, kva se dogaja, če je tako nastavljen, kva če je tako, kako kje pade, kako sem. Po moje, da nimam lih kaj dosti lela za blabatat, ker pojma nimam, kva to se naštudirajo tam. Vzadnjo, sem bil na sejma gor na Agritehnik, sem imel tudi fletna svoj štend. Evo, tle ne, 2 posnetka, kako je bo, kako sem imel razstavljen fletna. Poj pa počasi z moje strani to, se sem bil že kar mavačen, se smo fejs govorili, pa mrskaj povedali. Martin, živ? Ja, živ. Dobro je tole ratalo, a veš, pa mene še zanima. Kaj pa vi kaj zastopate? Vidim, da imate precej enih strojev. Mi zastopamo najbolj od slovenskih proizvajalcev. V prvi vrsti je Farmtech, potem Krejna, Sip, Tajfun, Robust, potem pride Technos, Sino Brežice, na to pa še tuji proizvajalci, kakor Pöttinger, delamo z Upontrade, prav tako delamo z Upontrade, Bogbale, trosilce, za kar smo danes tudi tukaj se zbrali. Potem še Motormog pride v ta naš prodajni program, Sejalnice, italijanski proizvajalec, ki pa je zdaj ponovem v lasti Pöttingerja, tako da je dejansko 5 pod isto streho, potem podrohljači po 100, tudi italijanski, pa še potem neki dopolnilni programi, kakor je APV, Gorenc, še kakšen slovenski proizvajalec, ki ga mogoče nisem omenil, tu tudi Platoji, Oset, pa še kaj se bi našel. Po mojem smo pozabili Kejsa. Ja, Kejsa smo pozabili, zato ker je prvi, so pa traktorji dejansko. Hvala. Nikaj, hvala tebi, da si se udeležil. Malce. Gostitelj tega dogodka je bil tudi Upontrade iz Šempetra v Savinjski dolini, delujejo že od leta 93, pa najbolj so poznan po firmi Pöttinger, poleg Bogbaleta seveda, a ne. Pa imajo pa še druge zastopstva, kot so Mamut, Hardy, tako da če kakšnega zanimal, kaj v telah znamkah, karkoli se kar na njih obrnete. To je pa to za danes.